Popolnoma sem ponotranil tisto maksimo Toneta Pavčka, da če ne bomo brali, nas bo pobralo. In tudi sam, ko sem slabe volje, ko sem v depri, berem, da se poberem. Zato, ker odkar berem, tudi kada sem sam, nisem nikoli osamljen. In zavedam se, da če hočem biti jutri lider, moram biti danes reader. Boljšo prihodnost bomo lahko uresničili tudi zaradi več branja. Zato, ker branje razvija človekovo empatijo, sočutje, razvija človekovo razumevanje nas samih, sveta, ki ga obdaja, in to bo vse spodbudilo večjo odgovornost do nas samih in do tega planeta.